Krški župan zadnje desetletje ocenjuje kot uspešno, predvsem investicijsko, saj se je z rastjo proračuna večal delež namenjen za naložbe. V tem obdobju jih je bilo za 240 milijonov evrov. Vse te investicije se poznajo tudi v prostoru in če bi rekel nekaj takih pomembnejših, ki so nastale, so vsekakor obnove praktično vseh šol v Krški občini, obnove recimo kulturnega doma in na področju infrastrukture veliko komunalnih, recimo kanalizacij in podobnega in pa seveda naša obvoznica v samem mestu Krško. Ob obletnici dela pa je krški župan predstavil tudi načrte za prihodnje delo. Pred občino so veliki izzivi, na njen razvoj bo v veliki meri vplivala načrtovana izgradnja drugega bloka jedrske elektrarne. Pričakujemo veliko spremljajočih dejavnosti, ki pomenijo tudi veliko odgovornost občine, ne samo sprejeti objekt v prostor, ampak tudi zagotoviti prostor za vsa vse potrebno infrastrukturo, ki se bo v tem času potrebovala. Se pravi, od šol, stanovanj, ne nazadnje tudi vodovodov in vsega ostalega, kar prinese s sabo tako velika gradnja. Pričakujemo povečanje prebivalstva za 5 do 7 tisoč prebivalcev. Zato na občini že pripravljajo strateški dokument, ki bo vključeval cilje lokalne skupnosti za naslednjih 20-30 let.